Fičo klub Velenje je včeraj kljub dežju izpeljal že 16. srečanje ljubiteljev fičkov, za katere lahko upravičeno trdimo, da gre za enega bolj emocionalnih avtomobilov. Udeleženci so se zbirali do 9:30 pred gasilskim domom v Hočah, kjer jih je nagovoril župan občine Hoče Slivnica, na kar so se odpravili na panoramsko vožnjo po občini ter si ogledali zanimivosti. Koliko fičetov se je udeležilo današnjega srečanja? Ja, udeležilo se je prek 60 fičekov, pričakovali smo jih sicer nekje saj 102 fičeka oziroma 103 fičeka, da bi imeli rekord, ampak žal, ker je pač takšno vreme, nismo mogli in nimamo rekorda, ampak dobro, bo pa v naslednjih, ko se bo to organiziral, Fičo klub Velenje, bo verjetno imel kdo z vremenom več sreče, ko smo pač mi imeli v Hočah. To ni prvo to vrstno srečanje? Ne, to je že 16. srečanje Fičo klub Velenja. In mi imamo vsako leto po dva srečanja in to v različnih krajih, ker pač pa predstavljamo kraje in tudi potem naše lepotce predstavljamo. Ali tudi sami vozite fičeta? Imam tudi sam, imam zelenega fičeka, kar sem zelo ponosen na njega, kar ti jaz sem imel zelenega fičeka v mladosti in zdaj sem 2 leti iskal fičeta in sem ga prebarval v zeleno, da je enak, kot je bil takrat pred 30 leti. Med razstavljenimi modeli smo našli skritega tudi zelenega fičeta, ki sicer ni unikat, vendar je silno redek. V Sloveniji sta dva, ampak je fičo z 4 vrati, to je pa dansko redkost, ki je pri nas ni bilo. Kot je torej ta avto? Avto je dansko narejen v Španiji, v tovarni Seat, narejenih okrog 18 tisoč vozil, voznih trenutno še nekje okrog 230-240, tako dansko, vse pa sicer v Sloveniji dva. In letnik smo videli kateri? Letnik je 64. Prepeljal sem se sem, sicer imamo 3 fičeke danes tu, žena pa hčerka, tako da je družina kompletna. In kaj je posebnost tega vašega? Ja, vrata se odpira naprej, to so včasih rekli, da je fičo zakurelo, vidite, ne? In pa prav je prišlo tudi voznicam pred policaji včasih. Koliko pa je ta fičo star? To je zadnja serija z vratami naprej, od 60 letnik. Kako star pa je vaš fičo? Letnik je 65. Z očetom sva ga sama prenovila, nazaj se odpirajo vrata, 5 let je že na cest, no, da je takle, kakor je zdela, a ne. 2005 je bil obnovljen. Prišli smo iz okolice Kamnika, Komenda, in zdaj se udeležujemo vsakega srečanja, kakor ga imamo, a ne. Zakaj prav Fičo? To mi je bil prvi avto in tudi če me prašaš, če bi imel Mercedes, bi rekel ne, kak bi mi pa rekel, če bi imel Fičeka, pa takoj brez premisleka, ja. Danes, kaj en Fičo je bil doma pri hiši, imam sicer doma okrog 15 fičotov, imam tudi najstarejšega fičota Fiata 655 letnik, tisti sicer zdaj doma počiva, je malo več tav vozen. Kako bi opisali barvo vašega fičota? Penzel šprit se temu reče, na penzel pa štriha, ne? To ste ga sami pobarvali? Veš da. In če vukla tjena striha? Tole malo smo spremenili za sončna vremena, danes ne bo prišlo prav, drugič pa bo. Kot ste se danes pripeljali? Iz Velenja, 10 komadov smo šli, enih 60 lepo počasi pa je šlo. Vsi so zdržali.